Živjo, evo, prvo javljanje z terena, za film Gremo mi po svoje dva. Kot vidite, smo na stari lokaciji, kjer je stal tabor svizcev. Smo 24. aprila, točno čez dva meseca, nekje začnemo snemati dvojko. Igralce imamo zbrane, lokacijo imamo zbrano, zdaj pa sledi gradnja. Zdaj za nami je preža, ki je ostala še od enke, torej smo jo kar dobro zgradili, da se ni podrla. Le od spod na tem travniku, ki bo zdaj za mano, so bile punce, a ne? Na tisti hiši je bil sonček, če se spomnite. Zdaj se bo pa zgodil v zgodbi še nov zaplet in bo prišel en sosednji tabor, ki bo pa od spodaj na unem travniku, kjer vidite dva človečka. V zadi smo pa danes raven zakoličili, kje bojo šotori od soseda ostali pa tako. To je v bližini Bovca, če ste polet kaj tle okoli hodili, nas mogoče srečate. Ampak boljše, da ne prihajate, ker vas bo preveč. Hecam se, torej tako no, upam, da bomo imeli dovolj časa, da se bomo večkrat vam javili že iz priprav še kdaj, pa potem še iz snemanja. No, držite pesti, da bo orenk vreme, pa da nam spet rata narediti film, ki vam bo všeč. Pa hvala za podporo. Čau. Hvala za šuminka še.